Živo, to je moj videoblog Europska prvenstva 2011, drugi videoblog, prvega ste že lahko videli na strani košarka.špar.si. Danes je 29. august, danes so naši fantje odleteli proti Litvi. Verjamem, da so se že dobro nastanili in da zdaj je na vrsti tista aklimatizacija, se pravi, da se navadijo hotela, mesta, dvorane in tako naprej. Sicer so oni že igrali proti Litvi, mislim, da v istem mestu Klaipeda in da so tudi v tej dvorani že igrali tekmo, kar je seveda zelo pomembno in je tudi nekakšna prednost pred nasprotniki. Ne zdaj toliko o tem, bo na dan tekme zadeli več jutro, pa ne, ampak enostavno gre za neko bolj udobje. Pozna dvorana je vsekakor boljše, kot pa ne, ker nekako, ko prvič vključiš koše, parket, publiko, tudi ko si v slačilnici, nasploh pot od dvorane, ko je enkrat to znano, je to veliko lažje in potem ne spremljaš to z velikimi očmi, ko prvič te prideš, tako da je to ena taka mini prednost naših fantov, to sem sigurn. Ekipa, kot že veste, je sestavljena, oziroma trener se je odločil za tiste, ki se je. Verjamem, da je trener v tem momentu zbral tiste res najboljše fante in vsi, ki so se dokazali na pripravah, tudi potujejo na prvenstvo in temu primerno bojo tudi imeli minutažo in vloge v ekipi. Veseli me, da je v ekipi tudi mladi Luka Rupnik, en najmlajših nasploh, bo verjetno na prvenstvo, mogoče celo najmlajši, tega ne vem, ampak zanimivo bo videti, če bo dobil priložnost, kako jo bo izkoristil, upam, da najboljše. Predvsem pa se v njegovem primeru gre za to, da bo nabral čim več izkušenj, da bo lahko po tem prihodnih letih postal eden pomembnejših članov reprezentance. Naša ekipa je v pripravljenem dobu odigrala 10 tekem, mogoče malo komentar na te tekme. Jaz sem igral samo prvi dve, dokler sem bil za reprezentanco in takrat tiste načetne tekme so res čisto pravo lovljenje, ko nekako imaš še trde noge, šut ni pravi, nekako se zdi, da kot da bi imel pancere na nogah, ko lofaš in imal teže igrati, ampak skozi tekmo potem kasneje se videlo, da fanti lovijo ritem in da se na posameznih tekmah določeni posamezniki že zelo lepo odigrali in je bilo lepo videti to stopnjevanje forme iz tekma tekma, čeprav je bilo mogoče nekaj paca vmes, kar je pričakovano. Tu mislim predvsem na tekmah proti Španiji, ki so vedno zelo težke tekme, igrati pri njih v gosteh. Prve vrste so bila dobra ekipa, polna dvorana, oni si vedno želijo zmagati doma. Kakšna sodniška odločitev zelo pripomore, da ko se približaš, da spet grejo na tistih 80 točk razlike. Tako da se ti vedno zdi, ko da celo tekmo tečeš na zgoru hrib, ne pa da tečeš po ravnem. Nekaj tako občutek imaš, ko igraš proti njim in njihovem terenu. Ampak to je vseeno tudi dobra izkušnja in lep pokazatelj, kaj si. Veseli me, da so v pripravljeni tekmi, v ta zadnji pripravljeni tekmi v dvorani Stožice visoko premagali Litvo. Jaz mislim, da je to bila zelo potrebna zmaga pred evropskim prvenstvom, da se nekako dvigne samo zavest, da se občuti tista prava igra, da se minute tudi že malo porazdelijo, tako kot se je bil verjetno po večini tekem na samem evropskem prvenstvu. Jaz sem bil tudi sam na tekmi in sem bil zelo vesel, da so fanti odigrali tako kot so. Res je bilo jih užite gledati in prosim ti spovedano. Je kar malo težko gledati časi, ker si to tako zelo želim biti zraven. Ampak letos pač ne. Potem po tekmi sem dočel do fantov v garderobo, se vsem pozdravil. Jaz upam, da bojo in verjamem, da bojo slovenske barve predstavljali tako kot je treba na evropskem prvenstvu. Za mene osebno bi bil zelo lep cilj, če se uspejo uvrstiti med šest in si tako izboriti se dodatne kvalifikacije za olimpijske igre naslednje leto, koliko bi ta generacija uspela vstopiti na olimpijske igre, mislim, da bi to bil super rezultat in tudi za vsakega od nas bi to bilo eno tako posebno priznanje. Končno, po vseh teh letih zaigrati na olimpijskih igrah. Težko je malo gledati včasih v olimpijske igre, ko si nekatere reprezentance drugih kontinentov, ki nam realno po kvaliteti res ne sežejo od leko do kolen, lahko redno vrščajo na olimpijske igre, kjer mislim, da igra samo 12 reprezentanc, pa še te so samo razdeljene po kontinentih, se pravi po določenih reprezentancah oziroma zmagovalcih oziroma top ekipah po kontinentih, tako da se redno tja vrščajo recimo azijske ekipe ali pa afriške ekipe,
ki po kvaliteti niso najboljše. In, ja, če jaz ne bom nastopil na olimpijskih igrah na koncu svoje kariere, en Afričan, ki je pa mogoče košarka igra malo amatersko, je bil pa trikrat, ja, pa mu kar malo jezen. Tako da upam, da nam rata in da bomo lahko naslednje leto si izborili olimpijske igre. Kar se pa tiče samega evropskega prvenstva, jaz upam samo, da bojo naši fanti štartali pogumno, močno, na full. Zmagati v prvem kolu je zelo pomembno, na teh prvih tekmah je pomagati tudi največ pritiska. Tako da verjamem, da bo na prvi tekmi bojo fanti malo živši na začetku. Jaz ne pričakujem neke vrhunske igre, vrhunske zmage. Dovolj bo zmaga za eno točko, ker vsi nasprotniki v prvi skupini so vseeno zelo močni in kolikor bo to, jaz mislim, da bo to dalo tak dodatno krilo, dodatni zagon, da bo potem tisti prvi del še lažje stekel. In ja, jaz upam, da bomo prišli do tekme z Rusijo brez poraza in potem pa naj tisti tekmo odloči prvega v skupini, pa bo potem videli naprej. Vse do takrat se bom pa spet še kaj javil, verjetno nekje po prvi ali drugi tekmi naše reprezentance bom spet nekaj posnel, tako da to je to. Smo na vezi, Twitter, Facebook, to je to. Ajde, čau.